Dobar večer, spoštovani gledalci in spoštovane gledalke. Pa smo le dočakali predbožični ponedeljek, ko bomo v oddaji Zdravstveni nasvet vzeli pod drobnogled gripo in vse, kar je z njo povezano. Zelo sem vesela, ker se mi je nocoj v studiju pridružila predstojnica oddelka za nalezljive bolezni in vročinska stanja UKC Maribor, gospa doktorica Božena Kotnik-Kevorkian. Dobar večer. Za dober začetek bi vas prosila, da nam malce razjasnite, kaj sploh je gripa in kaj se takrat dogaja v našem telesu. Gripa je pojem, ki ga ljudje različno pojmujejo, v resnici je pa to nalezljiva bolezen, ki jo povzročajo virusi, prizadene dihala, pa tudi vse telo. Virusi pridejo v zgornja dihala, lahko kasneje tudi niže po sapniku do pljuč. Sicer pa delajo težave, ki lahko zdravega človeka zelo prizadenejo, otroke, starejše in kronične bolnike pa toliko bolj. Visoka vročina, kašelj, bolijo vse mišice, to običajno ljudje povejo. Lahko boli žrelo oziroma grlo, kot rečejo ljudje. Zelo smo utrujeni, vročina ne pade z lahkoto. In običajno je treba kar teden dni ali pa še dlje odležati gripo v postelji. Morda še kakšna beseda o samih povzročiteljih gripe? Gripo povzročajo virusi, ki jih je več različnih, vendar vsi skupaj spadajo v skupino virusov gripe. Glede na to, kakšni so povzročitelji, kakšne lastnosti imajo, delimo potem tudi gripo na obliko A, B in C. A gripa je običajno hujša, gripa B dela težave, vendar ne v tako hudem obsegu, ni tako hudih težav. Gripa C pa redko povzroča izrazite težave, običajno ljudje sploh ne vejo, da so se okužili in da so jo preboleli. Na tem mestu bi morda bilo dobro, če bi se dotaknili tudi izrazov pandemija in epidemija v povezavi z gripo. Kako se kažeta in kako se med seboj razlikujeta? Sama oblika gripe oziroma tega epidemija, pandemija za posameznika ni pomembna. Pomembna je z epidemiološkega vidika za strokovnjake. Epidemija pomeni, da je prišlo do izbruha, zdaj pač govorimo o gripi, na nekem določenem območju, recimo rečemo epidemija v Sloveniji, epidemija na šoli, zboli veliko ljudi v nekem okolju. Pandemija pa pomeni, da zajame ali celotno veliko regijo ali pa celo v svet, recimo pandemija v Evropi, se pravi, da jo lahko pričakujemo v vseh državah. Svetovna pandemija, to so bile včasih take gripe, zajame praktično vse dele sveta, severno, južno poloblo, skratka pan, kar pomeni vse. Že prej ste našteli mnoge simptome, ki so značilni, kadar gre za obolenje virusa oziroma za obolenje gripe. Mene pa zanima, ali se ti simptomi pojavijo takoj po okužbi? Ko se okužimo, je eno obdobje, rečemo inkubacijsko obdobje, ko je virus že v telesu, pa še ne povzroči znakov okužbe. Običajno je to 2 do 3 dni, lahko tudi samo en dan, včasih tudi 4-5 dni, pri posebnih oblikah gripe pa tudi do 1 teden. Se pravi, smo z nekom v stiku, dobili smo virus, vendar ne zbolimo takoj. Smo pa že nevarni za svoje soljudi, družinske člane, ker virus lahko že širimo naprej. Tudi če sami še nimamo teh tipičnih znakov, začne se lahko tudi samo z enim slabšim počutjem, čez 2 dni pa bo recimo gripa v polni obliki. Če pa opazimo simptome pri sebi, ki so nekako značilni za gripo, kaj je potrebno storiti? Kdaj oziroma v katerih primerih je pravzaprav sploh potrebno poiskati zdravniško pomoč? Če gre za relativno mladega človeka, se pravi mlajšega odraslega ali pa ljudi v
srednji starostni dobi in nimajo kakšnih ti ljudje, kakšnih drugih kroničnih bolezni, lahko z obiskom pri zdravniku počakamo. Vzamemo nekaj proti vročini, proti glavobolu, vemo, da paracetamol, aspirin so zdravila, ki jih imajo vsi v glavnem doma v rezervi. Najbrž bo treba v posteljo odležati, zbiti vročino in počakati. Potem pa, če se začne gripa slabšati, da vročina več dni, recimo 5 dni, ne pade, da se pojavi močnejši kašelj ali pa da je bilo že malo bolje, pa se stanje spet poslabša, je potrebno k zdravniku. Pri otrocih je treba k zdravniku prej, to starši vedo. Enako velja za odrasle ljudi, ki imajo že kakšno kronično bolezen ali so srčni bolniki, ledvični bolniki, skratka, karkoli, rakasti bolniki, ti morajo k zdravniku prej. Potem so pa seveda še posebne oblike, ko je vročina recimo 41, tudi do 42 stopinj, pa je ne moreš doma zbiti, spet je treba k zdravniku. Skratka, to so individualne odločitve, običajno pa vsaj ne 2 dni lahko vsak počaka doma, pa vidi, ali mu gre na boljše ali ne gre na boljše. Kako dolgo pa običajno traja zdravljenje oziroma okrevanje? Prej ste omenili, da je potrebno odležati kak teden. Vemo, ne, že to je pravzaprav skoraj pregovor pri nas, da zdravimo gripo 7 dni oziroma en teden. En teden je običajno tista akutna oblika, ko je treba počivati do popolne rekonvalescence, se pravi, da pridemo ponovno v eno dobro počutje, v eno zdravstveno stanje, ki smo ga imeli prej, pa lahko traja 2 tedna, pri težjih oblikah tudi še kakšen dan ali pa tudi kakšen teden dlje. Pa se iz gripe pri posameznih bolnikih lahko razvije tudi katera druga bolezen in zakaj običajno pride do tega? Bojimo se predvsem pljučnice, čeprav lahko pride tudi do okvare recimo srčne mišice, pa se to kasneje pokaže. Pljučnica pa je lahko v 2 oblikah. Na eni strani je virus, ki lahko poleg okužbe zgornjih dihal povzroči tudi pljučnico in je to virusna pljučnica. Druga oblika je pa bakterijska pljučnica. Ti ljudje, ki prebolevajo gripo, so oslabeli, zdaj, če imajo še kako drugo bolezen, pa imajo bakterije potem večjo možnost, da naredijo tisto škodo, da povzročijo bakterijsko pljučnico. Vemo, da bakterije so povsod, da jih mi nosimo tudi na koži, na sluznicah, vendar ob normalni obrambi ne povzročijo težav. Ko odpornost pade, ko so tudi sluznice poškodovane, pa lahko pride do pljučnice, ki je sicer ne bi dobili. Tako da pljučnica je tista bolezen, ki se po gripi bojimo, in pljučnica je tudi bolezen, ki na vse zadnje povzroča smrtnost pri gripi. Predvidevam, da marsikdaj sploh, kadar pride do zapletov pri gripi, je potrebna tudi bolnišnična oskrba. Kakšne so vaše izkušnje, v koliki meri ljudje potrebujejo vašo pomoč? Ja, to je različno od sezone do sezone, kakšno leto so oblike gripe lažje, kakšno sezono težje, vedno pa je določen odstotek ljudi, ki potrebujejo bolnišnično zdravljenje, ker potrebujejo zdravljenje s kisikom, ker potrebujejo infuzije, stari ljudje recimo ne morejo sploh uživati hrane v takem obolenju, se pravi, da jih moramo tudi na nek način prehraniti. Včasih ima kdo tako visoko vročino, da ga sprejmemo za to. Predvsem so pa to ljudje, ki so bili že prej bolni, imunsko okvarjeni in njih gripa toliko bolj prizadene, da potrebujejo tudi bolnišnično zdravljenje. Včasih nekaj dni, včasih tudi 2-3 tedne. To pa je potem že kar dolgo. To so že težke oblike. Ja. V katerem letnem času pa običajno pri nas izbruhne tista sezonska gripa? Sezonska gripa, že ime pove, je za zimsko sezono. Običajno je po novem letu, januarja, februarja, vemo, da
Preteklo sezono je bilo to celo marca, pa se je zavleklo v april, ker je bila tudi zima nenavadna. Zelo redko pa se začne že tudi pred novim letom. Pa so za to sezonsko obdobje, če lahko temu tako rečem, potrebne tudi kakšne posebne priprave strani stroke? Mi se seveda pripravimo, zdaj če govorim o infekcijskem oddelku Mariborskega UKC. Če imamo malo teh bolnikov, jih sprejmemo na oddelek. Kadar gre za večjo epidemijo, imamo pripravljen poseben načrt, kam bomo takšne bolnike sprejeli. Imamo nekatere oddelke, ki jih pač potem spraznimo, tiste bolnike premestimo kam drugam ali pa ne sprejemamo bolnikov, ki ne potrebujejo nujno bolnišničnega zdravljenja. Tako da pripravimo prostorsko namestitev, potem pa imamo seveda tudi poseben program za osebje. Osebje našega oddelka mora seveda delati več drugačne izmene, več dežurstev se pripravi, ekipa se okrepi, pomagamo pa si tudi z specializanti drugih strok, ki jih seveda na enem tečaju izobrazimo, običajno to že pripravimo pred sezono gripe, potem pa, ko izbruhne gripa, še dodatno izobrazimo te ljudi, da nam lahko pomagajo. Tudi medicinske sestre nam premestijo z kakšnih drugih oddelkov, ni pa vsako leto take težke gripe. Ne? No, in upajmo, da je tudi letos oziroma v letu 2014 ne bo. Mora biti še kakšna beseda o zgodovini gripe, kdaj se je o njej začelo govoriti, kako so jo zdravili v starih časih v primerjavi z danes? V zdravljenju velike razlike ni. Včasih pač v davni preteklosti niso vedeli, da ravno da je to gripa, vendar počitek z naravnimi zdravili so skušali zbijati, vročino, veliko čajev. Potem pa se je seveda gripo in virus prepoznalo. Zdravljenje pa ostaja pravzaprav enako, imenujemo simptomatsko. Zdravimo znake bolezni, ne pa samega povzročitelja. Zdaj imamo sicer nekaj zdravil, ki vplivajo tudi na virus, vendar v rutinsko zdravljenje to ne spada. Še zmeraj je osnovno zdravljenje počitek, uživati dovolj tekočin, predvsem čajev, zbijati vročino, pa tudi bolečine, glavobol. Včasih so to kar ista zdravila, spet bomo imeli ta aspirin. Kaj več pa pravzaprav v osnovnem zdravljenju gripe ni. Kako se pa virus gripe prenaša? Prenaša se kaplično, to pomeni, da tisti, ki je okužen, tudi če še ni sam zbolel, virus širi za drobnimi kapljicami, pa vendarle niso tako drobne, da bi letele ne vem kako daleč, nekje do en meter. Ampak to je pri običajnih socialnih stikih že dovolj. Med govorem, kašljem, kihanjem, skratka širimo drobne kapljice s slino in ko pridejo na osebo, ki je dovzetna za gripo, se pravi, da ni bila cepljena, zaščitena proti gripi, povzročijo težave pri tej osebi, manjše, večje in ta širi naprej. Tole slino, kapljice pa lahko dobimo seveda tudi na roke, zato so roke zelo pomembne v poti širjenja virusa gripe. Kašljamo v roko, vemo, da z roko pridemo hitro mimo nosu in ust in če si take roke ne umijemo, tudi z roko recimo širimo virus, te kapljice z virusom naprej. Kaj pravzaprav lahko naredimo sami, da pa preprečimo morebitno okužbo? Predvidevam, da je zelo pomembno redno in temeljito umivanje rok. Pa še kakšen nasvet? To so osnovni higienski ukrepi. Tisti, ki je bolan, naj ne kašlja v druge ljudi, prosto v prostoru, naj uporablja papirnate robčke za enkratno uporabo in res vsakega uporabi samo enkrat. Vsi bi si naj dobro umivali roke, zato da virus, če ga imamo na rokah, speremo. Najpomembnejši in najučinkovitejši ukrep za preprečevanje gripe je pa cepljenje. Dokazano učinkovit ukrep, ki je pravzaprav relativno poceni,
zato da preprečimo obolenje, pa pri nekaterih oslabljenih ljudeh na vse zadnje tudi smrt. Ali je gripa pogostejša pri otrocih ali odraslih? Zdaj je to odvisno, kje se ljudje gibajo. Tisti, ki je v domačem okolju, otrok recimo, ni tako izpostavljen. Tisti, ki se druži z odraslimi ali pa hodi v neko varstvo, kjer je veliko otrok, ima že večjo možnost, da dobi gripo. Pa tudi otroci običajno niso imuni, ker skozi leta dobiš potem virus toliko krat, da si vendarle nekako odporen proti virusu. Potem je pa še razlog, da otrok običajno starši ne dajo cepiti proti gripi. Zato je gripe kar nekaj pri otrocih. Kot rečemo mi zdravi odrasli, se pravi odrasli, ki nimajo neke kronične bolezni, zbolijo vendar ne tako hudi obliki. Pri starejših ljudeh pa pri imunsko oslabljenih pa je oblika gripe spet hujša, s tem, da pri starejših ljudeh tudi s cepljenjem ne moremo gripe vedno preprečiti, jo pa umilimo. Kaj pa trebušna gripa? Ali sploh ima kaj skupnega s tisto pravo sezonsko gripo ali je podobnost le v samem imenu gripa? To je ime, ki se ga je pač nekdo v preteklosti spomnil. Tu ne gre za virus gripe, tu gre običajno za druge trebušne težave, za virusne povzročitelje drisk, ki pač lahko povzročijo tudi krče v trebuhu, bolečine in ljudje, ki rečejo, imam trebušno gripo, vendar to ni z gripo nič povezano. Aha, pa mimo grede, ker ravno prihajate iz infekcijskega oddelka, je to vrstnih obolenj, kot si jih imenujemo, recimo tudi trebušna gripa, ta trenutek veliko, je tudi na vašem oddelku, kaj to vrstnih bolnikov, ki so potrebovali celo hospitalizacijo? Teh bolnikov je veliko, zima je tudi sezona virusnih drisk, vendar bolnike redko hospitaliziramo, običajno zadošča nekaj ur ambulantne obravnave, damo nekaj infuzij, potem pa nadaljujejo z zdravljenjem doma. Seveda, če je hudo bruhanje, potem moramo bolnika sprejeti. Načeloma pa drisk kar po vrsti ne sprejemamo. Pa je tudi trebušna gripa zelo nalezljiva? Če gre za recimo norovirose, je zelo nalezljiva, ker je nalezljiva in izbruhanina in blato pri driski. Pri drugih virusih pravzaprav pa bolj je nalezljivo okužba preko blata, tako imenovana fekalno-oralna pot, ko se ostanki blata, neka sled blata, prenese skozi usta naslednjemu in gre od človeka do človeka naprej. Tako, in če se zdaj spet vrneva k tisti sezonski gripi, kateri pač danes posvečamo današnjo oddajo Zdravstveni nasvet, me zanima, kakšna pa je primerjava med tole gripo in pa prehladom? Oboje sta virusni obolenji in ljudje dostikrat to, kar pomešajo, pa rečejo, sem imel gripo. Vendar, kot ponovno poudarjam, gripa je dokaj resna in težja bolezen, prehlad pa lahko poteka celo brez vročine, običajno teče iz nosu, izcedek iz nosu pa ni značilen za gripo, pri prehladu ni takega kašlja, kot je pri gripi, vročino običajno kar z lahkoto zbijemo, ni, da bi bolelo vse telo, znaki so v glavnem strani zgornjih dihal, predvsem nosu in žrela. Že prej ste omenili cepljenje, sedaj pa tisto čisto to pravo direktno vprašanje. Ali se tudi vi cepite za gripo, priporočate ne nazadnje to tudi svojim domačim? Ja, sama sem cepljena že leta vsako sezono, tudi vsi družinski člani so cepljeni. Učinkovitost cepiva je dokazana, uspešnost cepljenja je dokazana. Seveda pride včasih do kakšne izjeme, da se pojavi vmes tudi soj virusa, ki ni bil zajet v cepivo, v splošnem pa je cepivo priporočljivo. Mi v UKC tudi cepimo osebje, seveda na prostovoljni bazi. Morda še napotek za vse, ki bi se želeli cepiti pred gripo,
so še pravočasni, glede na to, da še ni bilo izbruha sezonske gripe, lahko to storijo tudi sedaj? Še je čas za cepljenje. Čas je pravzaprav vse do pričetka epidemije. Če bo gripa recimo šele februarja, potem je še ves januar čas za cepljenje. Zdaj pa vsekakor iz izkušenj vem, da gripe pred novim letom praktično nimamo. Lahko se cepijo na cepilnem centru Zavoda za zdravstveno varstvo v Mariboru. Tudi nekateri družinski zdravniki in pediatri imajo cepivo in cepijo in cepiva je v Sloveniji letos še veliko. Kako dolgo pa drži cepivo oziroma se je potrebno cepiti vsako leto posebej? Virus gripe ima značilnost, da se spreminja. In zato je treba cepiti vsako leto, ker v cepivu zajamejo oslabljen seveda virus, za katerega predvidevajo, da se bo širil. Eno cepivo je za severno poloblo, eno je za južno poloblo. Moram reči, da zadnja leta zelo dobro zajamejo te viruse, da je cepljenje uspešno. Tako da, se pravim, jaz vsekakor priporočam cepljenje. In ker je nocoj rdeča nit naše oddaje prav gripa, me zanima, če lahko omeniva še ptičjo gripo, prašičjo gripo, novo ptičjo gripo. Kaj je značilno za te oblike in ali so sploh kako povezane samo sezonsko gripo? Ali gre spet zgolj za podobnost v imenu? Tu gre za podobnost in gre za virus gripe, vendar drugačen soj. Virus gripe ima vrsto antigenov, ki imajo oznake H pa N in glede na te številke in kombinacije ločimo viruse. Za gripo lahko zborijo skoraj vse živalske vrste. Ravno ptiči oziroma perjad pogosto zboli, vendar je to soj, ki je drugačen kot so humani, človeški virusi gripe. Enako je s prašičem. V teh živalih se tudi virusi mešajo, potem pa lahko obolijo živali, včasih pa virus preskoči tudi na človeka. In predvsem se s temi živalskimi soji okužijo ljudje neposredno od živali, zelo redek je pa možen, je pa prenos potem naprej od človeka na človeka. Se pravi, dobimo najprej recimo od ptičev, kur, potem pa lahko v zelo nizkem odstotku prenesemo takšno gripo tudi na človeka. Teh primerov je seveda manj, razen pred nekaj leti, to se pa vsi spomnimo, ko je bila tako imenovana nova gripa, ki je pa predstavljala svetovni problem, svetovno nevarnost, pa na srečo je kar dobro minila, je pa seveda zahtevala nekaj žrtev. Z njo ste se srečali tudi na vašem oddelku? Smo imeli tudi nekaj primerov, tudi v domačem okolju sem se srečala s to gripo, vendar v blažji obliki. Na oddelku smo pa zdravili bolnike, ki so bili hudo bolni, ki so že odprej imeli resne zdravstvene težave in žal je bilo tudi nekaj smrtnih primerov. Kot sem omenila že uvodoma, ste predstojnica oddelka za nalezljive bolezni in vročinska stanja UKC Maribor. Nam ga lahko malce predstavite? To je zdaj že star oddelek, več kot 80 let. Smo v samostojni stavbi, to je tista nizka rumena stavba, na koncu bolnišničnega dvorišča, obrnjena proti Dravi. Imamo 36 postelj, 25 za odrasle, 25 za otroke, se pravi, zdravimo vse starostne skupine. Kolektiv je sestavlja 8 zdravnikov specialistov, imamo tudi 5 specializantov, pa seveda diplomirane srednje medicinske sestre. Imamo tudi enoto za obvladovanje bolnišničnih okužb, tako da je delo kar pestro in dela je veliko. S katerimi bolezenskimi stanji pa se nekako najpogosteje srečujete pri svojem delu? Tu jih lahko razdelimo v dve skupini. Na eni strani so resna obolenja, ki niso tako množična, sepse, težke pljučnice, druge oblike težkih obolenj in obolenja pri starejših imunsko oslabelih.
bolnikih, na drugi strani pa so obolenja, ki so množična, pa niso tako problematična. To so pa razne driske, angine, šen recimo je ena od teh oblik, okužbe sečil, skratka vse okužbe. Že prej smo nekako nakazali, da v primeru večje epidemije, tudi kadar gre za gripo ali kaj podobnega, se zna zgoditi, da se vaš oddelek hitro zapolni. V teh primerih poiščete okrepitve tudi na drugih oddelkih. Se vam to dogaja tudi pri ostalih bolezenskih stanjih? Se je že zgodilo recimo pri kakšni množični driski, ki je izbruhnila v enem od zavodov in mi teh bolnikov nismo mogli več sprejeti, pa so nam spraznili takrat eno od kirurških etaž v kirurški stolpnici. Seveda smo mobilizirali vse svoje osebje, prekinjeni so bili dopusti, nekaj pomoči smo dobili z drugih oddelkov, to je bilo relativno kratko, 10 dni, da smo ta problem in to epidemijo obvladali. Sicer pa so pripravljeni načrti v bolnišnici, kateri oddelki se praznijo, po kakšnem vrstnem redu, če bi prišlo do kakšne večje epidemije, ne samo gripe. In ker ste, lahko rečem, celo dnevno v stiku z mnogimi bolniki, z nalezljivimi boleznimi, kako se zaposleni zavarujete pred tovrstnimi obolenji? Pri gripi se lahko zavarujete s cepljenjem, kaj pa pri ostalih? To je tista osnovna vzgoja zdravstvenih delavcev, da se morajo znati varovati. Prva naloga je dobra higiena rok, umivanje rok, razkuževanje rok, potem pa uporaba osebnih zaščitnih sredstev, od mask, uniform, rokavic, pač odvisno za kakšno bolezen gre. Ne se izpostavljati, če ni potrebno, ne se dotikati vsega z golimi rokami, zato imamo rokavice, zato imamo prijemalke. Kar je možno, cepimo, se pravi, cepljeni smo proti tem običajnim otroškim boleznim in drugim boleznim, ki se rutinsko cepijo. Dodatno smo cepljeni proti hepatitisu B, pa sproti, če se pokaže kaj, vsake toliko pa seveda kdo tudi zboli, vendar ni to tako množično. Ob koncu morda še nasvet za naše gledalce, kaj lahko storijo, če se želijo na široko izogniti gripi v prihodnjih dneh oziroma mesecih? V prihodnjih dneh bo to kar malo kritično, ker vemo, da so prazniki, da bomo vsi voščili, da se bomo poljubljali, objemali. Najprej bi apelirala na tiste, ki so bolni, da naj ostanejo doma, da naj se zavedajo, da so kužni, naj ne silijo v nesrečo še drugih, če rečem tako po domače, naj povejo, sem bolan, ne morem zdaj od doma, ali pa sem bolan, ne se mi preveč približati. Na drugi strani smo pa tisti, ki smo zdravi, zavedati se, da lahko vsak nosi v sebi tudi bolezen, predvsem pa apeliram na dobro higieno rok. Po vseh teh stiskih rok razkužimo si roke, če smo recimo kje v bolnišnici, ljudje prihajajo zdaj množično na obiske, ker so pač prosti, doma pa umivanje rok. Tisti, ki so imunsko na nek način oslabljeni, naj tudi raje ostanejo doma, zato da se ne bodo izpostavili. Nevarne so tudi množične prireditve, kjer se ljudje gnetejo, kjer ni metrskega razmerja med ljudmi. Sicer pa normalno živeti, hoditi veliko na zrak, prezračevati doma, stanovanja, prostore. Tudi, če je kdo vnesel virus, da ga odpravimo, da ga razredčimo, ker potem nimamo tako visoke infektivne doze. Veliko sadja, vitaminov, uživa dovolj tekočin, skratka, en zdrav življenjski ritem, en zdrav življenjski slog, pa bo malo manj nevarnosti. Tako, jaz se vam iskreno zahvaljujem za vse te koristne napotke in vse pravzaprav zanimive reči, ki ste nam jih omenili v povezavi z gripo. Jaz verjamem, da bomo v prihodnjih dneh še bolj pozorni na higieno rok in vse ostale dejavnike, na katere ste nas danes opozorili tekom današnje oddaje. Hvala lepa za obisk. Hvala za povabilo.
V nocojšnjem zdravstvenem nasvetu smo se torej posvetili gripi. V studiju sem gostila predstojnico oddelka za nalezljive bolezni in vročinska stanja UKC Maribor, doktorico Boženo Kotnik Kevorkian. V našo družbo pa vas prijazno vabim tudi prihodnji teden, ko bomo konec koledarskega leta 2013 obeležili z oddajo posvečeno negi in oskrbi novorojenčka. Na klepet bom povabila doktorico Andrejo Tekavc-Golob z oddelka za perinatologijo UKC Maribor. Če bi morda želeli zastaviti kakšno vprašanje, nam lahko pišete na elektronski naslov zdravnik@rtvslo.si in že tekom prihodnje oddaje pričakujete odgovor. Sedaj pa dovolite, da vam zaželim prijetne božične praznike. Naj bodo polni miru in ljubezni. Lahko noč.